Eden naših najboljših atletov, Rožle Prezelj, že vrsto let prisega na zdravo življenje in s tem seveda tudi na pravilno prehrano. Zato smo ga prosili, če lahko tudi nam zaupa, kaj je zanj zdrava hrana in pove, kaj se največkrat znajde na njegovem jedilniku. Rožle Prezelj, živjo, trikratni slovenski olimpionik. Zate vemo, da se zelo zavestno in dobro prehranjuješ, zato nam boš danes malček več povedal o tem, kaj uživaš in zakaj. Ja, res je. No. Moram reči, da v svoji športni karieri sem zmeraj iskal, kje bi lahko še našel rezerve, da bi izboljšal svoje rezultate. Že pred kar več kot 10 leti sem se začel zanimati, kako bi to lahko naredil za vsakodnevno prehrano. In v teku svoje kariere sem zelo veliko diet probal, zelo veliko raznih živil, vendar pa moram reči, da v zadnjih 2-3 letih sem se pa nekako ustalil, sem našel neko tisto svojo dieto, če lahko tako rečem, in mislim, da mi je prinesla izjemne rezultate. Sploh pri svojih letih, da sem dosegel recimo lanski državni rekord, mi je bilo res to del verjetno tudi te prehrane. Sicer težko je reči zdaj, kakšen del je to pri športnem uspehu, ampak sigurno to je neka taka celota, da tako kot zdrav način življenja ni samo zdrava prehrana ali pa ni samo šport, ampak je to neka kombinacija športa, dojemanja sveta okrog in pa tudi zdravega načina prehranjevanja. Tako da zdaj moram reči, da moj način prehranjevanja je sestavljen iz 2 delov, se pravi vsakodnevne prehrane, tisto, kar rabimo, da lepo nekako normalno funkcioniramo, tisto, kar rabimo za življenje, in pa neka pomoč, priprava za sam trening in pa tudi za pol regeneracije po treningu, da se lahko dobro pripravim za naslednji trening in da lahko napredujem iz dneva v dan. In kaj ješ vsak dan, na primer? Športniki jemo zelo veliko testenin za samo regeneracijo in pa tudi za samo energijo pred treningi. Tako da v bistvu, ko se je v zadnjem času pojavilo zelo veliko govora o tej celiakiji in pa glutenu, sem tudi sam razmišljal o tem, mogoče pa res, sicer nimam težav, ampak mogoče pa res, me nič ne stane, če zamenjam to. Se pravi, tvoje testenine so vse brez glutena? Ja, brez glutena, tudi pri kruhu to pazim. Potem zdaj pa mogoče... Kaj piješ? Ja, zdaj pa mogoče to so pa bolj te še tako za splošno počutje. Zjutraj natešče življenjski napitek. To se mi zdi fantastična stvar, ker sem ga odkril od takrat, ga imam skozi v svojem jedilniku. Ker predvsem je to zanimivo to, ker ima v bistvu vse, kar rabi telo, pa nič ni umetnih snovi, in to se mi zdi fantastična zadeva in jaz mislim, da to je res super. Potem drugi del so recimo v zimskem času, so matični sokovi, to mi je tudi zelo všeč, predvsem zaradi tega, ker je v bistvu pozimi, ni sadja svežega, v bistvu je to nek, se mi zdi tak najboljši približek, da imaš zagotovljeno neko sadje ali pa to, in tudi teli zelenjavni sokovi na podoben način. To je v bistvu v zimskem času ali pa jesenskem se mi zdi zelo dober. Potem pa, kar se tiče samega treninga, so pa v bistvu rehidracijski napitek, kar je v bistvu za šport najbolj pomemben. Že 3 leta uporabljam kokodrink in mislim, da je to en zelo pomembna stvar ali pa super zadeva za športnike, predvsem zaradi tega, ker ne draži želodca, ima zelo veliko biološko razpoložljivost, kar je zelo pomemben, tega se premalo zavedamo, biološke razpoložljivosti. Po treningu pa uporabljam proteinske napitke, tako kot vsi športniki, predvsem te zaradi tega, ker niso proizvod fitness industrije in je pač, mislim ali pa verjamemo to, da je pač večja kvaliteta. Sploh pri vrhunskih športnikih, ki smo podvrženi doping kontrolam, se mi zdi to še neka taka zagotovilo proti tej kontaminaciji, ki se lahko pojavi. V bistvu vsem pol pa kot neka pomoč ali pa kot neki taki so pa te bari, ki jih pač uporabljam takrat, kadar ne moram imeti teh drugih stvari. Olja? Kako pa je z oljem v tvoji prehrani? Ja, olja pa tudi. Olja, predvsem kokosovo maščobo uporabljam za kuho. Pa zdaj nekaj časa že ta MCT olje, ki je v bistvu zelo dober tudi za športnike, ker se v bistvu telo ga dojema kot ogljikohidrate, ne kot maščobe in v bistvu kalorični vnos lahko nadzoruješ. Tvoj zadnji projekt je atletska šola, povej še malo o tem. Ja, atletska šola, to je zdaj že 4. leto, zdaj bomo ravno na novo vpisali otroke in
Predvsem moj namen, da kaj smo naredili v atletsko šolo, je to, da v bistvu svoje znanje, izkušnje, ki sem jih pač dobil, prenesem na mlade in jim v bistvu na nek način skušam neko tako zdravo, športen duh vzgojiti. In del tega je tudi hrana. Ja, seveda, del tega je tudi hrana. Tudi hrane se pogovarjamo, ker pač mislim, da če bo kdo kdajkoli vrhunski športnik, mora biti že zelo zgodaj seznanjen in tudi nekako si ta okus zdrave prehrane privzgojiti.